Večinoma gremo ljudje zvečer brez problema spat, si po noč odpočijemo in se zjutraj zbudimo. Mnogi pa se spopadamo z eno ali več motnjami spanja. Wow, jaz sem tako vesela, da sva midva počakala do poročne noči. Aha. Ja, in še danes bova prvič skupaj spala v isti postelji. A ni to romantično? Aha. Kaj imaš pa to? Ščitnik. Škripam zubmi, ful na glas. Mami prav, da se me v sosedno sobo sliš. A res? Ja. Kaj imaš pa to? Napravo za pomoč pri apneji. Apneji? Ja, včasih neham dihat, pa mi ta mašina ful pomaga. Kaj dihat nehaš? Ja, včasih tudi petkrat na uro. Vse ne bom nikamor šel. Ne, oprosti, moram se prekleniti. Zato, ker moje noge včasih celo noč kar tako malo same od sebe plešajo. Vse se hecaš, a ne? Ne. Aj, to skrita kamera. Lepo noč. To je samo nekaj izmed težav, ki vam lahko zagrenijo tako prijetno opravilo, kot je spanje. Zaradi njih je včasih potrebno obiskati celo zdravnika. Ena izmed motenj spanja, ki je lahko nevarna, je obstruktivna nočna apnea. To pomeni, da zaradi zapore dihal v spanju pogosto nenadoma prenehaš dihati. In potem čez nekaj trenutkov normalno nadaljuješ naprej. Vzroki za to so lahko zelo različni, ampak če glasno smrčiš in se zjutraj pogosto zbudiš utrujen, obstaja možnost, da jo imaš tudi ti. Ena od kroničnih motenj spanja je tudi narkolepsija. Ja, to je res, da artroskopija kolena zahteva visoko stopno izurjenosti operaterja, ampak jaz vam zagotavljam, da je doktor Lenivec izredna kirurginja. Ja, ma sej verjamem, sama sem nervozen. Še nikoli nisem imel operacije. Dobar dan, gospod Podbevšek. Dan. Kako smo, okej? Malo sem nervozen. Oh, dejte no, sej gre samo za dva drobna reza, zato pa imate samo lokalno. Kaj pa je z doktor Lenivec? Narkolepsijo ima. Kaj? Narkolepsija je motnja spanja, ki je posledica nevrološko-genetske... Ja, vem, kaj je to narkolepsija, ja. Ja, to že, ampak ne veste pa, da jo imajo lahko tudi živali. Mene je recimo ta podatek čist prevzel. No, a smo pripravljeni? Čakajte, vi me ne morete operirati, se zelih razbudil. Ja, no, saj veste, da sem spočita, a ne? Ja, lejte, kada je v komi? Ona me ne more operirati. Da dejte, no, če lahko pilotira avion, bo pa še vas operirala, no. Kaj? Jaz sem prva ženska zdravnica, ki je obenem tudi pilotka in imam tudi licenco za kontrolirano detonacijo eksploziva. Na naši kliniki smo tako ponosni. To se malo hecate, ne? To je skrita kamera. Gospod, vidim, da gre za začetno stopnjo paničnega napada, tako da bomo dali kar splošno anestezijo. Kaj? Ne, ne, pusti me, pusti me, ne! Narkolepsija včasih spremlja nenadna izguba mišičnega tonusa. Mogoče se komu sliši nedolžno ali pa zabavno, vendar lahko narkolepsija med drugim vpliva na uspeh v šoli in jo vzrok za različne poškodbe. Če pa zvečer težko zaspiš... Ali se po noči pogosto zbudiš. Ali pa se zjutraj zgodaj zbudiš in potem ne moreš več zaspati nazaj, te pa vse verjetnosti daje nespečnost. Lahko je kratkotrajna, recimo zaradi stresa v izpitnem ali pa kontrolkastnem obdobju. Ali pa je dolgotrajna. V tem primeru najboljš, da obiščete zdravnika. A vam je bilo tole všeč? Potem pa klik in se naročite na naš YouTube kanal.